Ma res je visoka zmaga, ampak na začetku vemo, da prvi par minut smo res veseli in tam je pač Jan odreagiral fantastično in to nas je pol neko dodatno motiviralo. Zabili smo te že prve polčas tri gole in res so bile lepe akcije in mislim, da vsi strinjamo, da je zmaga, da sem zaslužena. Posledno sem vesel, da sem dobil od začetka priložnosti in probaš se pač odložiti, to je dati svoj maksimum in meni na sreče danes uspelo in še dali smo štiri komade in pač, mislim, da smo zares dobro izgledali kot prava ekipa. Sada sem že na novinarski konferenci po prvem zboru, ko sem rekel, da potrebujemo čas, da se bomo res ono, igrali, dvignili in mislim, da zdaj to. Ma ja, jaz mislim, da smo naredili korak naprej in že skozi treninge selektor nas opozarja, da dobro zgledamo, da naj samo držimo to kontinuiteto in te dobre treninge to prenesemo na igrišče in se pravi, mislim, da smo pač enostavno v tem trenutku dosti boljša ekipa kot ekipa Moldavije. Pozitivno, hvala Bogu, dobre stvari se dogajajo. Pomembno je, da smo iz gostovanja prišli z vsemi šestimi točkami, kar je bil nekak naš cilj. To je res pozitivno, pač najbolj pomembna ekipa, da se res zmaga. Posamezni dosežki so pa zame še dodaten bonus in dodaten motiv. Prvi hat-trik v karieri, tako da en poseben trenutek za mojo kariero, posebna tekma. Ja, dva penala, pa super žoga od Boharja. Tako da, ja, tri goli. Hotel so ustreljati, sam pač smo se zmenili. Če lahko udaram, da dobim hat-trik, vsi so bili pač pozitivni, ja, je normalno pejt. Tako da, super, dobra priložnost, pač, da sem lahko strelil in izkoristil sem to priliko. Kar vsi skozi govorimo, pač atmosfera bo prišla pozitivna, atmosfera bo prišla s pozitivnimi rezultati. Tako da ja, v tem trenutku res pač zmagujemo in eno res lepo vzdušje smo si ustvarjali. Zdaj pa sam še gledamo naprej, ostati na trdnih tleh, razmišljati pač ponižno in i dalje se boriti. Zdaj imamo še dve tekme s Kosovom in Grčjo, težke tekme, te bojo odločilne, ker smo pač prišli v to situacijo. Tako da bomo mogli ostati zbrani in s trdim delom imamo lahko pozitivni rezultat.